Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Tokrat bomo prisluhnili malce drugačni različici brezčasne zgodbe o prijazni lepotici in dobrosrčni zveri. In ta zgodba ni le pravljica o skrivnostnem gradu in začarani zveri, je namreč zgodba o pogumu, ljubezni, iskrenosti in o tem, da se prava lepota skriva v srcu. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Lepotica in zver. Nekoč je v čudovitem gradu živel čeden princ, ki je bil zelo bogat. Vendar je imel kamnito srce. Bil je razvajen in sebičen. Neko noč ga je nepričakovano obiskala vila. Ker mu ni bilo mar za nikogar razen zase, ga je kaznovala. Izrekla je urok ter princa spremenila v odvratno in strašno zver. Tak bo ostal, dokler ne bo prišlo dekle, ki ga bo lahko ljubilo z vsem srcem. Zver je odtlej popolnoma sama živela v svojem velikem gradu sredi prostranega posestva. Včasih je bila tako osamljena, da je obupano tulila. Njeno rjovenje je bilo slišati daleč skozi zidove gradu. Ljudje so se je tako bali, da si gradu niso drznili približati, zver pa ni nikoli zapustila posestva. To se je kmalu zaraslo in grad je bilo skozi grmovje in drevje komaj še videti. Tako so ljudje popolnoma pozabili na zver. V velikem mestu nedaleč od gradu je živel bogat trgovec s 2 hčerama. Obe sta bili lepi, vendar sta bili različni kot dan in noč. Starejša hči je bila lena in nemogoča. Imela je vse, kar je srce poželilo, vendar se ni nehala pritoževati. Rada je ure in ure sedela pred ogledalom, pomerjala obleke in se pripravljala na kakšen ples. Starejša hči preprosto ni razumela mlajše sestre, ki je bila raje doma, kjer je delala družbo očetu ali brala knjige. Mlajši sestri ni bilo mar za draga oblačila in nakit. Kljub temu je bila lepša od sestre in oče jo je začel klicati lepotica. Kmalu so jo tako klicali še vsi drugi. Nekega dne je starejša sestra res dobila razlog za pritoževanje, saj je trgovec nesrečno izgubil ves denar. Prodati so morali svojo veliko imenitno hišo v mestu in vse svoje dragoceno imetje. Služabnike so morali drugega za drugim odpustiti. Družina se je preselila v običajno majhno hišo na podeželju. Sestri sta morali vse postoriti sami, medtem ko je njun oče iskal delo. Čeprav je lepotica pogrešala svoj stari dom, je brez nerganja zavihala rokave, si nadela predpasnik in se lotila dela. Počistila je hišo, oprala perilo in postorila vse potrebno. Medtem je njena sestra posedala naokoli in jo gledala. Razmišljala je lahko le o svojih čudovitih oblekah in elegantnih plesih, ki se jih ni mogla več udeleževati. Minilo je skoraj leto dni, ko so nekega dne trgovca poklicali v mesto, ker mu je umrl stric in mu zapustil svoje premoženje. O, oče, je navdušeno vzkliknila starejša hči. Ko boš v mestu, mi lahko kupiš nove svilene in žametne obleke in nakit, pa čevlje. Prepričana je bila,
da se bodo vrnili v svojo veliko hišo v mestu in bo spet imela polno dragih stvari. Trgovec je pokimal in vprašal še mlajšo hčer: Kaj pa ti, draga moja lepotica? Kaj si ti želiš? Ničesar ne potrebujem, oče. Želim si le, da bi se čim prej vrnil domov. Dekleti sta se poslovili od očeta, ki je takoj odšel v mesto. Pot je bila dolga. Trgovec je do mesta jezdil 4 dni. A ko je prispel, se je izkazalo, da mu stric ni zapustil dovolj denarja, da bi lahko kupil stvari, za katerega je prosila starejša hčerka. Trgovec je mesto zapustil s težkim srcem. Na poti proti domu ga je zajelo močno sneženje in v sneženi nevihti se je izgubil. Ko pa je padel mrak, se je obožec zbal, da bo umrl od lakote in mraza. Potem pa je v daljavi nenadoma zagledal luč. Pohitel je proti njej in prispel do gradu z razsvetljenimi okni. Z zadnjimi močmi je potrkal na velika vhodna vrata. Težka vrata so se škripaje odprla. Trgovec ni videl nikogar, zato je šel naprej, dokler ni prišel do velike sobane, v kateri je v kaminu prasketal čudovit ogenj. Na mizi so bile okusne jedi. Vse je bilo videti mamljivo. Trgovec je bil tako lačen, da se je sesedel na stol in si postregel s hrano. Čez nekaj časa je zaspal z napol polnim kozarcem v roki. Skoraj poldne je bilo, ko je trgovca prebudil sončni žarek. Zmedeno se je ozrl naokoli. Ni več sedel za mizo, temveč je ležal v lepi, udobni postelji. Njegova oblačila so bila zložena čez naslonjalo stola, oprana in zlikana. To mora biti grad dobre vile, je trgovec zamomljal sam pri sebi. Morda sem me usmilila po vseh mojih nesrečah. Hitro se je oblekel in odšel ven, da bi poiskal svojega konja. Trgovec je osupnil, ko je opazil, da imajo grmi in drevesa na grajskem vrtu zelene liste. Barviti cvetovi so dehteli in žuželke so brenčale v žarečem soncu, medtem ko je v daljavi videl hribe, pokrite snegom, in zimski gozd, v katerem se je prejšnji večer izgubil. Sveta nebesa! Hčerki mi ne bosta verjeli, je pomislil trgovec. Odnesel jima bom cvetico, da se bosta lahko prepričali na lastne oči. Sklonil se je, da bi utrgal vrtnico, ko je nenadoma velikanska senca zastrla sonce. Trgovec se je prestrašeno obrnil in se zagledal v besne oči najstrašnejše pošasti, kar jih je kdaj videl. Nehvaležnež! Pošast je zarjovela tako glasno, da so se stresla tla. Nudila sem ti zatočišče, ko si bil izgubljen. Nahranila sem te in ti dovolila spati v moji posteli. Ti pa v zahvalo kradeš cvetje z mojega vrta. Te vrtnice mi pomenijo več kot vse imetje. Plačal boš za to. Trgovec je bil tako pretresen, da je drgetal kot list v vetru. Usmilite se me, je prosil. Prosim, ne ranite me. Nisem vas hotel užaliti. Vrtnico sem le želel odnesti za darilo svojima hčerama. Zver je nekaj časa premišljevala, priprla oči in zarečala. Prav. Pustila te bom pri življenju, a pod enim pogojem. Ena od tvojih hčera mora zasesti tvoje mesto v tem gradu. Trgovec ne bi nikoli poslal svojih hčera k zveri, vendar se je želel posloviti od njiju, zato se je strinjal. Zdaj, ko je bil dan in je bilo snežne nevihte konec,
je trgovec zlahka našel pot domov. Še vedno je trepetal, ko je hčerama pripovedoval o svoji pustolovščini. Sestri sta planili v jok. Lepotica zaradi grozot, ki jih je doživel oče, njena sestra pa zato, ker še vedno niso imeli denarja za nove obleke. Lepotica je objela očeta in rekla: Oče, z veseljem prevzamem tvoje mesto na gradu. Če je res tako lep, kot praviš, potem zver že ne more biti tako slaba. Čeprav je oče poskušal pregovoriti, je lepotica še isti večer odšla proti gradu zveri. Vse je bilo natanko tako, kot je opisal oče. Ko je lepotica potrkala na visoka grajska vrata, so se odprla sama od sebe. V veliki dvorani je gorel prijeten ogenj in jedilna miza je bila bogato pogrnjena, vendar ni bilo nikjer nikogar. Lepotica je tavala po sobanah in hodnikih gradu. Hodila je od enega odkritja do drugega. Tako čarobno je bilo, da se je kar vrtelo v glavi. Nenadoma se je znašla pred vrati, na katerih je bilo z elegantnimi zlatimi črkami napisano njeno ime: Lepotica. Dekle je previdno odprlo vrata in vstopilo. Soba je bila čudovita, na sredi pa je stala postelja z baldahinom. Na postelji je bila razprostrta najlepša obleka, kar jih je lepotica kdaj videla. Bila je modra kot poletno nebo in narejena iz ščipke. Ko se je občudovala v zrcalu, je lepotica nenadoma zaslišala glasno udarjanje. Težki koraki so doneli po hodniku in v naslednjem trenutku je pred njo stala zver. Lepotica sprva ni mogla verjeti svojim očem. Zver je bila ogromna. Od glave do pet je bila kosmata in na glavi je imela rogove. Njene dlani so bile kot tace divje zveri. Ne boj se, lepotica, je zakotrnjala zver. Ne bom ti storila hudega. V tem gradu si moja kraljica. Zver se na lepotičino olajšanje naslednjih nekaj dni ni prikazala. A nekega večera, ravno ko se je lepotica namenila večerjati, se je zver spet pojavila. Videti je bila zastrašujoča. Ti lahko delam družbo medtem, ko ješ? Je vprašala robato. Če ne maraš moje družbe, lahko grem. Lepotica se je bala, zato je bilo bolj pri srcu, da zveri ni bilo v bližini. A ko je videla njene velike, žalostne oči, ni imela srca, da bi jo poslala proč. Na njeno presenečenje je bila zver zelo prijazna. Po najboljših močeh se je trudila, da bi bilo lepotici udobno. Lepotica je skoraj pozabila, da se je boji. Ko je zver končno vstala, da bi odšla, jo je znova presenetila. Lepotica, vem, da sem grda, vendar te ljubim. Bi se poročila z mano? Ne, je zgroženo kriknila lepotica. Nikoli se ne bi mogla poročiti s pošastjo. S solzami v očeh je zbežala v sobo. Letni časi so minevali. Prišla je pomlad, nato poletje. Lepotica se je na gradu počutila kot doma. Podnevi je brala knjige ali šla na sprehod skozi začarani vrt. Še posebej pa se je veselila večerov. Takrat je bil grad čaroben. Povsod so gorile sveče in tiha glasba je igrala. Vsaka lepotičina želja je bila izpolnjena. Zdelo se je, kot bi izstregle nevidne roke, saj ni nikoli videla nikogar drugega kot zver. Ta jo je obiskala vsak večer. In vsakokrat je lepotica v njej odkrila kaj lepega.
Namesto, da bi se bala njenih obiskov, je začela odštevati ure do njenega prihoda. Zver se je vsak dan pojavila, ko je ura odbila 7. Potem sta govorili in se smejali ali plesali po sobanah gradu. Ko sta bili skupaj, je čas bežal in Lepotica je bila srečnejša kot kadarkoli. Vendar jo je nekaj mučilo. Vsak večer, preden jo je zapustila, je Zver Lepotico ponovno vprašala, ali bi se poročila z njo. Vsakokrat, ko je odgovorila, ne, Zver, je ta razočarano zavzdihnila. Nekega dne pa je Zver Lepotico presenetila z začaranim ogledalom. Izvoli, je nežno rekla. Zdaj čez dan ne boš več osamljena. Dekle je osuplo vzkliknilo, ko je namesto svojega odseva v ogledalu zagledala domačo hišo ter očeta in sestro. Lepotica je bila zrcala tako vesela, da je ure in ure strmela van. Kmalu je opazila, da je oče vsak dan videti slabše. Nekega dne je Zver našla Lepotico, kako joče z zrcalom v rokah. Kaj je narobe, draga moja Lepotica? Je zaskrbljeno vprašala. Moj oče je. Bolan je od skrbi zame. Prosim, dovoli mi iti k njemu. Prvič, odkar je spoznala Zver, je ta jezno zarenčala vanjo. Ne, gradu ne smeš zapustiti. Nikoli. Besno je odkorakala proč. Vendar Zver ni dolgo ostala jezna na Lepotico, zato se je čez čas strinjala. Prav, dovolim ti oditi, vendar le, če obljubiš, da se boš čez teden dni vrnila. Če ne, bom umrla od žalosti. Tako se je Lepotica vrnila domov. Ko jo je oče zagledal, jo je stisnil v objem in z nasmehom na obrazu prisluhnil njenim zgodbam. Njena sestra pa je bila zelena od zavisti. Ni prenesla misli na to, da se ima Lepotica na gradu Zveri tako lepo. Jaz sem starejša in lepša, je kotrnjala sama pri sebi. Jaz bi morala živeti na gradu in nositi lepe obleke, ne Lepotica. Domislila se je zvitega načrta. Tisti večer, preden bi se morala Lepotica vrniti na grad, je sestra v pijačo na skrivaj dala snov, ki jo je tako umamila, da je prespala vso noč in ves dan. Lepotica je sanjala, da Zver leži na svojem vrtu, obkrožena s svojimi ljubimi vrtnicami. Ni se premikala. Lepotica se je zbudila preznojena. Njena Zver. Morala jo je rešiti. Ne da bi se poslovila od očeta in sestre, je skočila na konja in kot veter odjezdila do gradu. Lepotica je našla Zver na začaranem vrtu kot v svojih sanjah. Komaj je še dihala. Moja draga Zver, je zajokala Lepotica in padla na kolena. Prosim, ne umri. Brez tebe ne bom nikoli več srečna. Ljubim te. Zver je počasi odprla oči in zavzdihnila. Lepotica, se boš poročila z mano? V trenutku, ko je Lepotica rekla da, se je vse okoli njo začelo vrteti. Vrt je bil nenadoma poln slepeče svetlobe in ko je ta izginila, je izginila tudi Zver. Pred Lepotico je stal čeden princ. Draga moja Lepotica, vila je začarala mene in moj grad, da bi me izučilo. Spremenila me je v ogabno zver in tak sem moral ostati, dokler se nisem naučil, da nisem pomemben le jaz. Dokler me ne bi nekdo tako ljubil, da moj videz ne bi bil pomemben.
Naslednji dan se je lepotica poročila s svojim princem. Trgovec in njegova starejša hči sta prišla na poroko. Ko je lepotičina sestra vstopila v grad in na lastne oči videla, kako bleščeč je njeno ljubosumno srce zastalo. Otrpnila je od glave do pet. Vse to je videla vila, ki je zver spremenila nazaj v princa. Za kazen je starejšo sestro spremenila v kip. Lepotičina sestra bo tako morala stati pri vratih gradu in gledati sestrino srečo, dokler ne bo nekega dne prišel mimo prijazen princ, ki ji bo odtajal srce. Ja. Kako posebna zgodba. Lepotica in zver sta nas prijazno opomnili, da se resnična lepota ne skriva v videzu, temveč v srčnosti, prijaznosti in pogumu. In včasih prav pogum in toplina spremenita nekaj strašnega, nekaj čudovitega. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še malce starejši slovenski različici današnje pravljice z naslovom Dekle, ki je hotelo rožico. Prijazno vabljeni k poslušanju. Lepo se imejte, bodite prijazni in pogumni. Pošiljam vam pravljičen pozdravček. Čau, čau. Bravo, lepo.